Privat bolnica, Matic pri telefonu. Seveda, gospa. Tako jutri zjutraj vas lahko sprejmemo. Ne, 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 nič ne boste čakali. Ja, prav. Se vidimo. Glavna prednost privatnega zdravstva so krajše čakalne dobe. V javnih bolnicah lahko na specialistični pregled čakate več kot pol leta. Pri nas pa vas sprejmemo še isti teden, ko plačate predračun. Predvsem pa se lahko pohvalimo s prijaznim osebjem, kajti pri nas ne delamo razlik. Nam so vsi bolniki enako dragi. Zdravo. Dober dan, za prvi pregled sem naročen. Ja, ker vašo kartico, prosim. Ne, ne rabim zdravstvene, samo bančno. Visa, Maestro, Mastercard, karkoli, sam da je denar gor. Hvala, ker izvolite se usesti, jaz pa tole potegnem in se vrnem. Priznam, da se ves čas soočamo z očitki, da smo tukaj samo zaradi denarja. Ampak, a veste, bolezen ne izbira in tudi bogati ljudje potrebujejo zdravstvene storitve. Jaz sem predelala v javnem zdravstvu in točno vem, kakšna je situacija. 80 ur na teden, 100 bolnikov na dan, ni malce, ni kosila, pit ne smeš, ker ne boš imel cajta iti na vece, če te pa tišči, pa itak ne smeš iti, ker imaš zunaj polno čakalnico in ti ne preostane drugega, kukor da lulaš v plastenko. Tako sem z veseljem sprejela službo v zasebni bolnici, ker vsak človek si zasluži prvovrstno obravnavo, če si jo seveda lahko privošči. Danes imam čas samo še za enega pacienta, tako da začnemo licitacijo pri 100 evrih mogoče, ja? 105. 105, aha. 110. 120. 125. 150. 150 prvič. 150 drugič. Dobro. Prodano pacientu številka 9, krpete z mano. Vi pa več sreče prihodnič. No, pa upam, da ni nič hujšega, no? Jaz sem brez osebnega zdravnika že 10 let. Pa v bistvu sem že odprej navajen, da moram za vsak pregled plačati, ker enak sistem imamo dol v Bosni. Sam da dosi mogu zdravniku dati kuverto, tukaj ti pa lepo z kartice. Sicer so mi pa na zdravstveni zavarovalnici ponudili možnost osebnega zdravnika v zdravstvenem domu, sam je bilo v Lendavi, kar je meni problem, ker nimam avta, pa ne znam mačarsko. No, malo bova poslušala, da vidimo, kakšno je stanje. A moram spet kartico? Ne, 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 kar puste zaprto. Bova kar takole. Pa globok dihat, ne? Ja, malo ste izgubili od prejšnjega pregleda, ampak bo dovolj, tako da vas lahko pošljem še k specialistu. O, super. Hvala vam. Ne, ne. Hvala vam. Ful še klipov imamo kle, lahko vse pogledate, hiter se, oj, hiter se, hiter se subskral, bate!